Krišna Kos, gospod Zdravič. Ankica Kos. Konrad Zdravič. Prijeten pogovor želim. Hvala lepa. Ker čas si vzemta. Hvala, gospod doktor. Gospod Zdravič, najprej bi se vam rada zahvalila, ker ste pristali na najin pogovor. Ja, je že v redu, že v redu. Jaz sem kar srečen, da ste prišli. Je taki dolg cajt, da ni zapovedati. Bi snemala, če nimate nič proti. Ja, ja, seveda, vi kar dajte. Začneva. Primer Felix Langus, ena. Pogovor z Langusovim psihologom Konradom Zdravičem. Gospod Zdravič. Ja. Če mi lahko poveste, kako se je vse skupaj začelo. Ja. Jaz mislim, da je najboljše, da vam te dogodke kronološko opišem, ne, ker je z njimi, bom rekel, tesno povezan razvoj bolezni. Tako bom rekel, gledaj, ko je Langus prvič prišel k meni, ne, nisem temu pripisal nobene važnosti. Sedaj dan je Langus prišel k meni. Ja, malo v skrbeh, seveda. Ja, jaz pa sem ga potolažil, da je to normalno, da je to... Ne, da je to zato, ker je pač preutrujen. Pa čute, človek je vozil, ne vem kako dolgo, brez počitka. Na pot istem pa je bilo z njim spet vse v redu.
Nekaj pa morate vedeti. To, da je bil Langus blazno senzibilen človek, res neverjetno, pošten, pa resnicoljuben. Poleg tega pa strašno emotivn. Hočete reči, da je bil preobčutljiv? Ja, točno. Saj jaz bi rekel, da je bila mogoče glih ta preobčutljivost vzrok za njegove težave. No in tako se je zgodilo, da smo praznovali 40-letnico podjetja. Tu pa tako vete, kak je. Tu se delijo priznanja, pa nagrade. Langus bi jo tudi mogel dobiti. Ne? Vse si je zaslužil. Res, vam povem, najboljši šofer v podjetju. Pa čujte, če vam rečem, da je prevozil 1 000 000 km, brez enega... Dobar dan, dobar dan. Hvala, dobar dan. No, tele bova pa te rdeče tabletke. Hvala. To moram 2-krat na dan. Svidenje. To bi mogel 2-krat na dan. Ona se tega ne jem. Nagravožno fuj. Kje sem že ostal? Da je prevozil 1 000 000 km. Aha. No, na tej podelitvi pa se je pravzaprav začelo, ne? Ko je direktor končal tisti svoj nagovor, so jih začeli klicati. Langusa prvega. Ljudje so ploskali. Vidite, kak so ploskali. Vidite, kak je aplavz je dobro. Pa, ko mi je Tanica dala diplomo, pol je pa kar obstal. Ko da bi ga kdo vkopal. Pa tak je pogled povesel. Z vami, Langus. Čujte, Langus? Vodo prinesti, hitro. Ja, dejte no! Dejte no, vzdigam tega! Sej se bo zadušil! Langus? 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 Bog te nima, rad mu flunova vedro vode. Mi prinesi vedro vode. Polit ga je treba. Pozdravi, žena, vas tomokar. Vse v redu? Diplomo mi je uničil. Kaj? Diplomo. Glej, diplomo sem uničil. Diplomo. Vse bo zakljubo dobro. No, pol, ko sem ga odpelal domov, pa je bil čisto miren. Slo upravičeval se mi je za vse, kaj je bilo. A je žena kaj upazila? Ja, no, se, glih to sem zdaj hotel povedati. 3 dni po tej podelitvi, ne, pa je žena postala pozorna. V zadnjem znaku je bila ura 6. Poročila. Danes se bo nadaljevala seja Zveznega izvršnega sveta. Nadaljevali bodo razpravo o žgoči problematiki stavkajočih v naši državi.
Člani sveta so apostrofirali sindikate, čež da se niso sposobni pogajati s stavkajočimi. Dejstvo je, da se nezadovoljstvo zaradi nizkih osebnih dohodkov širi z neustavljivo silovitostjo. Najbolj prizadete so se, razume, delavske družine. Felix? Banda hudičeva. Felix, radio! Ne, sam še enkrat odpre gobec, pa bo letel skozi okno. Felix, radio si pokvaril. Uničil si ga! Kdo koga uničuje? Kdo? Koliko je ura? 6. In kaj naj zdaj s tem? Dej malo muske. Pa kaj je s tabo? Se vidiš, da je pokvarjen? Na, na dela več. Nima kaj delati. Koliko je ura? 6, saj sem ti rekla. Dej malo muske! Felix. Zber se, pomir se, jaz bom pa poklicala v službo, pa jim bom rekla, da te danes ne bo. Ne! Tole pa skrb zmeč, pa bo delo. Felix? Felix, kaj če bi bil danes vsem doma? Felix! Bila sva sicer zmenjena, ne, da me pokliče, če bo treba, ampak tak zgodaj. No, rekla mi je, kaj je bilo, pa da je pol še dolgo po noči čito neke članke, pa da se je pri tem strašno razburijo, pa tak naprej. Ja. Je bil Langus kdaj družbeno-politično aktiven? Ah, pa lepo vas prosim, pri nas je bil evidentiran kot totalno apolitičen element. Totalno. Ne, vete, kaj je zanimivo? Žena, ne? Žena mi je pa pravila, da je v prostem času čital izključno politično literaturo. Glede, jaz bi tak rekel, pri nas je bila kriza, ne? No, vse še danes. Ampak jaz mislim, glede, da se je očitno ex equo s poglabljanjem te krize, ne, poglabljalo tudi njegovo sovraštvo do politike. Pa spod do politiko. Na koncu pa tako tak že... Vete men. Bote vi. Mm. Na to sem hotel reči, da je na koncu tako tak že vse sovražil. Od, kaj jaz vem, od Miloševiča do Maradone, vse. Ženi je pravil, da je Maradona neke sorte ruski agent, pa neke sorte povezava med Kastrom in Gorbačovom, ne. Armenc naj bi bil. Vse imam to zapisano, moment. Kje si zdaj? Tukaj, Maradonjan, evo. Tak naj bi se pisal, Maradonjan. Kot otrok poslan strani ruske kontraslužbe v Južno Ameriko, kjer naj bi se naučil jezika in nogometa. Ampak žena tega ni verjela. Tja, vete kaj, pri Rusih človek ni nikdar ziher. Ste? Oh, hvala lepa. No, če gremo naprej. Tisto jutro je imel Langus vožno, ne? Vete, problem je bil pa v tem, ker je šel v službo pred mano, tako da ga jaz nisem mogel preventivno zadržati. Langus! Ne? Nalog! Langus, hej, nalog! Nalog! Ti bi šel kar brez naloga. Na, podpiši. Daj sem, če si podpisal. Kaj ti je? Kaj gledaš? Langus. Langus. Ej, Langus! Kdo te je to dal? No, ne zajebavaj, če si podpisal, daj sem. Kaj pa vozim? Vse ti piše, kaj voziš. Ne, ne. A so ti povedali, kaj vozim ali nisem? A si ti čoroval, kaj? V roki imaš nalog, pa poglej, kaj ti piše. Pa je to... je to za nas? A jaz tebi izgledam ta krele. Kaj si rekel? Krele! Da me lahko že savk zajebava. Krele? Ej. Jaz upam, da si naš. Kaj če nisem? Pas. Hm.
kaj se je na poti dogajalo, ne? Smo delno zvedli od miličnikov, delno pa še do danes ne vemo. Mi lahko samo ugibamo. Potem so se v podjetju razburjali zaradi kljukastega križa. Langus ga je narisal na potni nalog. Gospod Brencelj, jaz vas ne bom več poslušal. Same je to provokacija. Gospod Brencelj, pomirte se. O Langusu lahko odloča samo Zdravič. Zato ga pa imamo v službi. Dajte, lepo prosim, pokličite Zdraviča. Takoj. Zdraviča, prosim. K direktorju, ja, takoj. V tistem momentu še sploh nič nisem vedel o kljukastem križu, ker cela štorija še sploh ni prišla do mene. Sem pa cviko zaradi nečesa drugega. Na zadnji sindikalni zabavi sem bil pijan, pa sem rekel naši tajnici, da sta naš direktor pa njegov pomočnik čisto navadni bolševistični opici. Pa da sta prešaltala k Demusu samo zato, da bi lahko v senci, ne, kak bi rekel, še naprej delala za Tardeče. Bal sem se, da ima je tista koza vse povedla. Pa kaj me briga, saj me lahko vse v ksiht povem. Sedite se zdravi. Se viš, da bo počute? Ne. Zdravič. Pa mi je tajnica vse povedala, ne? Predpostavljam. Ne, ne razumem, kaj bi imela tajnica s tem. Mene zanima, kaj si vi mislite. Vaš direktor. Gospod direktor. Gospod direktor. To je, ne vem, kak ne rečem, jaz... Pravzaprav... Langus nas je vse presenetil, ne samo vas, veste. Aha, ja, ja, to pa, ja. No, vse to sem vam lihko to povedal, da ga imam ves čas na opazovanju, ne? Zdaj, če vas glede tega, kaj zanima... Seveda ne zanima. A ta ti provocira, je res premaknen. Ali pa se sam dela na orga, tudi to je možno. Mislim, kak provocira, ne razumem. Kaj je to? Kaj je to? Kaj je to on narisal? Mislim, ne mi zamerite, ampak jaz to prvič vidim. Res. Res to morate prvič videti, če spravite, da ga... V redu, hvala. Da ga opazujete. Opazujete ga, pa niste tega rekel, da ga imam več čas na opazovanju. Seveda ga imam, pa z ženo sem navezal stike, ampak lepo vas prosim, ne... Veste, kaj je Zdravič, če ne boste pravo svojo dušnost, lahko tu vrnete k nist. Moment, pa ne tak birokratsko gledam, prosim vas, lepo. Če ga imam jaz cel dan... No, na srečo, ne, se je debata usredotočila na Langusa. Vidite, z veliko težavo sem jo prepričal, da je Langus po vsej verjetnosti motena osebnost. Ja. Psihotik. Kratka poročila. Dosedanje reforme pri nas, kot tudi tiste, ki potekajo ali jih načrtujejo, so vzrok, da je vsi sogovornik iz te ali one stranke medijsko privlačen. Naš dopisnik iz Zagreba se je pogovarjal z urednikom opozicijskega lista Žuto nebo. Boh te je bo. Seveda, če nam Langus dovoli objavo tega pogovora. Dovolite, gospod Langus? Langus, ne slišite? Ne bojte se, tudi jaz sem pripadnica vetrnice. Kaj bi radi? Kdo ste? Nataša. Nataša sem. Katera Nataša? Vaša napovedovalka, pripadnica vetrnice. Ja, Nataša Dolenc.
Ja, nobenih izjav po radiju. Ne dovolim nobenih izjav po radiju, ker nam lahko škodijo. No, prav. Imam pa še eno obvestilo. Strogo za upravo. Samo za vas. Z juga države so se prebili do Dobove. Tudi Brnik je že njihov. Treba bo ukrepati. Vreme jutri. Še vedno oblačno, s krajevnimi nevihtami, temperatura raste. To so bila poročila. Brala je Nataša Dolenc. Langus je bil na vožnji. V podjetju so govorili samo o tistem nesrečnem križu. Jaz pa sem se odločil, da grem k njegovi ženi. In to kar v službo. Muž je dan zjutraj narisal na potni nalog kljukasti križ. Kaj je naredil? Kljukasti križ. Kljukasti križ je narisal. No, zdaj seveda pri nas firmi cilje halo, ne? Seveda, to so še danes občutljive stvari. Ja, seveda. Ne, jaz sem ga sicer branil, ne, da ne bi dobila stvar nekih čudnih političnih konotacij. Kaj bi dobila? No, da ne bi dobila stvar politične teže, ne? Firmi sem nekome dopovedal, da se je vaš mož spremenil, ne? Da so pač neki znaki za to, ki kažejo, da gre za psihozo, za neke so... Kakšno psihozo? Ja, psihozo, ja. Kaj vi mogoče mislite, da je moj Felix nor? Ne, ne. Ki pa, mislim, sploh ni rečeno, da gre za kaj hujšega, samo... Glejte, gospa, jaz mislim, da bi bilo v tem primeru najboljše, če bi vi dali, ne, neke sorte pismene izjave. O tem, kaj ste vi opazili, kak se v zadnjem času obnašal, pa tak naprej, ne. S tem bote vašemu možu najbolj pomagali, meni pa bote delo olajšali. Ne vem, zakaj se razburjate oziroma zakaj se razburjajo zaradi teh križcev. Če bi ga lepo vprašali, bi vam lepo razložil. Ja, no, to ga tako misli vprašati. Veste kaj, jaz vam lahko rečem samo to, da je Felix živčen. In to zaradi politike. Ona prenese krivice. In edino, kar jaz lahko rečem, je to, da ima prav. Jaz se sicer na politiko čist nič ne razumem, pa me tu čist nič ne briga. Kadar mi pove kakšno stvar, podam čist prav. No, ali tudi zaradi tega, da imam mir. Joj, jaz vam vajo. Ja, vidite, kaj bi vas prosil, če lahko, ne? Dajte vi to napisati, pa puste pri vratarju. Bom, mogoče bom še tudi danes napisala. Dajte lepo, prosim. Na svidenje. Ja, hvala. Na svidenje.
Nogatac. Zamenjali so table. Vozniška, prosim. Pa očala dol, ker se z vami pogovarjam. A zdaj veste, kdo sem? A vam je jasno, da sem nikome ušel? Vam je jasno? Prokleta banda. Pa že korakajo v Ljubljano. Pa dejte, fante, nimamo časa za izgubljati. Pa tile bi nas najrajši kar čez noč ukinali. Pohopsa. Prokleta banda unitaristična. Ja, okolj žepa v Aržet. Ja, so že v Dobovi in na Brniku. Ja, kdo vam je pa to povedal? Ja, ampak ne bojo dolg. Dejte javiti naprej. Dejte, prosim, dokumente. Kaj pa vi? A imate dokumente? Jaz teb svoje, ti men svoje. Vedo. Dobro, da sem ušel. Kole, Langus. Dobro, da ste vidite. Takole se vas menite. Zdaj gremo vsi skupaj na postajo. In javamo, da so že pri Ljubljani. Ja, pa v Dobovi. Pa v Dobovi. In na Brniku. Ja. Ja, pa da korakajo. To je važno, da korakajo. Ja, da korakajo. Ja, pa tole moram jaz še danes dostaviti. Brez skrbi, mi samo javamo in greste tako. Ja, samo tole jaz moram danes dostaviti. Kar javite. Dej mi tako. Prokleta banda. Ja. Unitaristična. Banda, ja, ste javo? Sem. Ne, pa ne intervencijo. Dejte vi javiti, da oni korakajo. Da prihajajo in... Ne prihajajo, oni korakajo v Ljubljano. No in tak se je začela Langusova kalvarija. Jaz vem, da njemu ni bilo lahko. Po okolici tudi ne. Ja. A ne vprašajte, kako smo se namučili z njim. No, po vsem tem je bilo jasno, ko beli dan, da je Langus motena osebnost. Da je za njega najboljša rešitev hospitalizacija. Ob ustrezni terapiji se je Langusovo stanje precej izboljšalo. Vsi, strežno osebje, zdravniki, vsi so se zelo pohvalno izrazili v njem.
Izkazalo se je, da ima talent za slikanje. Ne vem, jaz bi rekel, da je bil v tem pogledu kar nekaj posebnega. Včasih pa je risal svoje najljubše grafite. No ja, včasih. Kje pa je Langus? Langus! Langus, prid dol! Da videl, kako je gor prišel. Langus, prid dol, slišiš? Langus! Ne boj se. E tole bomo zbrisali, kar si narisal, pa bo vse v redu. Kaj zbrisal? Ja, vetrnico. Sprasti! Langus, Langus. Zbrisali bomo križ, vetrnica pa ostane. Kaj? Ja, vetrnica, not pod barvo na varnem, razumeš? Zdaj pa prid dol. Ne morem. Ja, kako si pa gor prišel? Ti gor zletel, Tesla. Einstein, lepo prosim. Oprostite, gospod Einstein. Kam je pa zdaj zginul? Madonna, da nikam padel. Kako smo dol prišel? O Jakobovi lojtri. In tak smo prišli do tistega dneva, ko je dr. Pinter sprejel Langusa na daljši pogovor. Glejte, Langus. Vaša žena je bila včeraj pri meni. Rada bi vas vzela domov. Tudi vi ste izrazili to željo, je tako? Vidite, če si res želite domov, se morate malo potruditi. Zmenili smo se, da ne boste več kracali po zidovih, je tako? Ta teden je to že četrtič. Pacienti so vznemirjeni, čisto pravičeno. Se še normalne ljudi razbur, če se ki v mestu pojavil kljukast križ. Se to ni kljukast križ. Veternica, vem, za naju. Ampak za druge je pa kljukast križ. Gospod doktor, kadar jaz dobijem znak od zgoraj, ga moram posredovati vam tukaj, dole. Dobar, kaj za božjo volo vam govorijo oni zgoraj? Da se moramo organizirati. Mi moramo rešiti našo lepo domovino pred temi norci. Pred kom? Politiki. Politiki. Satan se je polastil duš politikov. Satan jih je zbral, da nas uničijo. Zato nam pa zastrupljajo vodo. Nam zastrupljajo zrak. Nam zastrupljajo možgane. Zakaj pa mislite, da vzgajajo vojake? Ha? Zato, da nas mesarijo. Ja. Policaje pa zato, da nas grizejo. Vsi je ena družina, mafija, mafija. Zato pa oni zgoraj so me zbrali, da vam posredujem zadnjo resnico. Ja, ampak jaz sem vam zdaj že preveč povedal. Ja, samo pazite se. Gospod doktor, če me izdate, boste... Z veternico. Ampak ne od mene. Vi verjetno ne veste, da je veternica nevidna. To je kosa. Kosa s štirimi kraki, ki kosi zlo. Ohranja pa pri življenju vse, kar je dobro. To je pa zanimiva asociativna logika. Vse je za me. Jaz ne vem, kako bojo moji kolegi gledali na to.
Ampak, Langus, dajte si za veternico zbrati kakšen drug znak. Kaj svem, kakšen list, da... Lahko vzamem. Izvolite. Kos papirja. Poglejte. To. Pa to. Lago, zdaj ste pa že dolgočasni s temi kljukastimi križi. Se, ne, ne, niste dobro pogledali. To ni kljukast križ. To, vidite, kljukast križ ima krake obrnjene od leve na desno. Je tako? Ja, no, ta, veternica. Veternica ima pa krake obrnjene z desne na levo. Tako kot kosa. Ali mi je zdaj jasno, da to ni kljukast križ, ampak... To je kozmični znak zadnje resnice. A taka je ta reč? Taka, taka. Kaj pa terapija? Hodite redno? Ja, to pa kar redno, ja. Dobar, Lagos, dobar. Veste, če sem čist iskren, tole sem, s križi sem spregledal. Lagos, če boste spet dobili kakšen znak od zgoraj, mene prej pokličite, da vas ne bojo bolničari gnavali. Hvala, gospod doktor. Lahko greste. Lagos, pa ne plezajte več po strehah, je nevarno. Domov. Se bomo dal zmeniti. In pol? Kaj je bilo pol? Ja, nič. Lango se je dobil odpustnico, ne? Pa priporočilo psihiatra, da mu je treba najti v njegovi... Kaj? Pomagam. Narežem. Ja, prosim, prosim. No, da mu je treba najti v njegovi delovni organizaciji tako... Mi date malo škaje, prosim. Je, izvolite. Samo meni. Da mu je treba najti tako delo, ki bo na njega delovalo terapevtsko, prosim. Sizen, razreš. Kot jaz služim znanosti, tako vi služite narodu, Langus. Mene, ki sem več čas govoril resnico. A je zdaj kaj boljše? Zdaj boš lepo doma, odpočil se boš, ali boš šel pa lepo počasi nazaj v službo. Boš videl, da bo dobro. Vsi si slišal, kaj je rekel zdravnik. Ne smeš se razburjati. In če boš redno imal zdravila, bo vse v redu, Felix. Kako pa kaj opet? Pojemo, Felix. Pojemo. Dobar dan. Kako ste kaj, gospod Felix? Za nič. Imate veliko dela, a ne? Glejte, tukaj imam ene recepte za vlaganje, a bi mi jih lahko fotokopirali. Ja. Tri kopije rabimo, bi šlo. Mhm. Saj sem vedela, da ste en zlat človek. Zabila.
O, zdravo, Langus. Kak ste kaj? Prišel sem malo pogledat, kako vam gre. Pa to je super, čujte. Tu imate Ljubimir, ne? Tu ste sam svoj gospod. Poglejte, televizijo smo vam dali, videorekorder, da lahko gledate risanke. Ne vem, jaz mislim, da smo dobro napravili. Kaj pravite? Kdaj bom pa spet lahko vozil? Čujte, Langus, se sami vete, da zaenkrat to nemogoče, ne? Glejte, zdaj se vam je izboljšalo, ne? Zato, ker jemljate zdravila, se vam je izboljšalo, ne? No. Zdravnik vam je lepo rekel, dokler jemljate zdravila, ne smete za volan. Gotovo. Jemljate, redno. No. Vaše ženi sem naročil, da morate vsaki dan zjeti dve tableti. Vsaki dan, zjutraj, zvečer, vsaki dan. Kdaj bom pa spet lahko vozil? Hvala, gozgli, zdaj sem vam rekel, kak je na stvari. Ja, če ne bote sodelovali, se ne bomo pozdravila. Ja. Pa se vi vete, da vam jaz hočem dobro. To vete, ne? A vas lahko nekaj vprašam? Ja, dojte, dojte, vi samo vprašate. Kaj pa je? Kdaj bom pa spet lahko vozil? Bote, Langus, bote, vozil, bote. Vse ob svojem času. Ja, videl sem vas. Vidim, da ste v redu. Peter. Ja, če me bote kaj potrebovali, vi vete, kje sem. Ne? Samo poličte. Kaj ne vzamem s sabo za obličke? Saj veš, kako je tam dol vroče, za crkem. Ti, kdaj ste bili pa nazadnje dol v Palermo? Pred kakšnimi petimi, šestimi leti. Ti, kako boš pa uredila s Felixom? Klicala sem njegovo mamo, kaj pa če... Ne upam si ga pustiti samega. Bo vse redno kuhala. Sicer pa je najbolj važno, da ni sam. Glej ga! O! Tvoj smutan je. Adio! Živjo! Skozi okem ga dej. Aha. Pas. Jajca, vnotr so jajca. Kje pa je Felix? V službi. Ribeš. Pa še zdaj ga matre, pa z njom bi ga dal, pa je, ne? Sej ni tako hudo. Zdravnik je rekel, da mora delati. To se nima časa premišljavati. Milijon kilometrov brez ene nesreče in brez enega prekrška. Ej, taki bojo tebe zdaj dvava. Ja, take naj dajo lakserox, ne pa mene. Ja. Milijon kilometrov. Pa kdo me zdaj bava? Ne vem. Kdo me... Ti mene zdaj bavaš, ej. Jaz? Ti mene zdaj bavaš. Jaz sem te prvemu zaupal, je tako? Imaš prav, ja. Najprej sem te pokazal znamenje, je tako? I zakaj si me zašpecal? Zakaj, a? Kaj govori človek, ja? Zdaj se pa fotokopiram! Jebem ti fotokopije! Jebem ti! Poslušaj, Langus. Milijon kilometrov. Jaz takrat še nisem vedel, da je to znamenje. Ja. Meni se je zdelo bolj podobno kljukastmu križu. Kaj, oprosti, ja. Kaj, kaj z vama? A ja. Kaj, vam ne gajo mira, ne? Ta ni naš.
Vse ni važno. Kaj ste končali za danes? Ja, grem domov. Dobro. Kaj vas jebe? Ne, ne, glava me boli. Čujte, Lanko, sve zato, ker se sekirate. Jaz sem vam rekel, ne smete se nervirati. Če se nervirate, vas pol boli glava, pol pa mamo, ne? Ja. Kaj pa tablete, jemljete? Jemljem. A to morate, čujte, sem vam rekel. To morate. Zašo ženo sem se menil, bo je gre na gostovanje v Italijo. Gre. Aha, pa da bo mama z vami? Bo. Ja, zdaj tak, Lanko, se jaz grem v mesto, ne? Če čete, vas potegnem do doma. Grem peš. Ne vem, nekak sem se navezal na človeka, kaj jaz vem. Vse vam pravim, te njegove politične fantazije, pa to, da se je tak ponosno držal, vam povem, vse to je bilo tak simpatično. Vse mi ne zamerite, jaz moram na vece. Zvolite. Kam pa je šel gospod Zdravič? Na stranišče. Ojej. Kam je šel? Gospod Zdravič? Gospod Zdravič, kaj delate, gospod Zdravič? Ja, tu sem. Kaj pa delate, gospod Zdravič? Kaj, sestra, kaj ne vohate? Veste kaj? Glede na vašo izobrazbo bi se lahko drugač obnašali. Sestra, glede na vaš poklic bi lahko imeli malo bolj razvit von. Gospod Zdravič, gospod Zdravič. Kot pehna. Še dolg, čez pol ure ima gospod Zdravič popodanski počitek. Poslušajte, kaj pa pravzaprav gospod Zdravič dela pri vas? Ja, pacient je, ne? Kaj pa je narobe z njim? Poskus samomora. Zakaj? Ba je zaradi enega drugega poskusa samomora. Sem mislila, da to veste. Ne, nisem vedela. Vam je vse povedala o meni, ne? Ne, ni. Greva naprej? Ja, lahko. Ne, res, kaj vam je rekla? Koliko časa še ostanem? Izvolite. Kje smo še ostala? Pri mami, ne? Ja. Ja, njegova mama. Ta je bila tudi svojega denara vredna. No, to, kaj vam bom zdaj povedal, ne? Sem zvedel pol, ko je bilo že prepozno. Torej, ko je šla njegova žena v Italijo, ne, in ko sta ostala z mamo sama, si kar dej duška, sinko moj. Ja. Tole gre pa v smeti, veš? Ja, se ni čuden, po vseh teh zdravilih se ti moreš še urit zmešati, ne samo glav. Tvoj oče tudi kar ne prejedu tablete za vsako figo. Zato je pa šurevaš tako hiter v maloro. Zdaj pa nekaj s tem hudičem. Če ne bi še kaj v glavo dobila. Ampak te dva sta pa bila perle, kaj? Tako. Zdaj te bom pa jaz pocajtala. S čački. Čački so tudi za take bolezni. A si vedel? Mama. Kaj fiksi? A misliš, da bom pa lahko spet vozil? Jaz se vedel. Da boš vozil. Pa kaj sem vozil? Mama? Kaj je fiksi? Dan zjutraj, na poročilih. Kaj bo na poročilih?
Vse so mi povedali. V kaj so ti povedali? Isti glas je bil, rekel mi je, Langus, s krvavimi noži hodi okrog. Kaj pa te na mir? Avtonomijo hočejo. Kaj to je rekel? Ja. Demokracijo bi nam radi vzeli. Čak. Budnost, Langus. In dajmo ne zaupati. Rekel je. No. Se mi dva veva, da to nije res. A ne, fiksi. To je vse sam tele noter, veš? To je glavc. In mi dva morava to spraviti ven, Čim prej morava spraviti ven, zdi to, veš? Ne? Ja, ampak uni z gori, uni od vetrnice, me ne pustijo pri mir. Čakaj. Veš kaj? Gre boš ti lepo popil čajčka, pa se boš pomiril, aj prav. Ha? Vidiš. Bom, mama. Tole je čaj od Sivke. Prima. Jutri boš pa spil medenično praprot, namočeno domačo slivoko. Boš videl, kako boš lahko delal jutri v službi. Ja, se res. Fiksi, a ne bi bilo najboljš, če bišel z mano kar nazaj v Kamenk. Si veš, da Greta nima nobenega časa za. Ne, v Kamenk pa nemam. Mama, ne. Tam je vse polno njihovih agentov. Nemam pa jaz za dost. Tebe pa teh tvojih uslovi. Se to je pri tebi že... No, kako se reče, no? Pomagi mi, no? Fiksna ideja. Ja, točno to, Fiksi. Pa ni. Ja, kako da ni? Ni. Kako? Pa ni. Ja, kako da ni? Oh, se nas usmil. Ne, popij čaj. Če ne grem sama v Kamenk. Pri taki bolezni pa čajčki, lepo vas prosim. No, vse. Rezultati so se tako hitro pokazali. Kaj gledaš, sinko? Druge v seb in sebe v drugih. Zdaj smo pa tam. Jožuš. Torej, vedenske spremembe so bile več kot očitne. To, da je opustil zdravila, to se je začelo takoj maščevati. Koji će ti kurac delo? Tisti dan je prišla nazaj njegova žena z gostovanja, iz Italije. Dobro jutro, Langus.
Čujte, to, kaj se je pol dogajalo, pa res ne mogo noben predvideti. Res ne. Meni so sicer hoteli naprtiti največji del krivde. Kaj jaz vem? Ne vem, mogoče sem bil res kriv, ampak ne vem. Čujte, o tem si še zdaj nisem čisto najasnem. Moram razmisliti, ne vem. Lango, se pa boš videl. Čist počas odpri pa povlej k Xeroxu. To ne je čist gladek. Me je skoraj bo. Gre me zdravič, upaj ne se vojna prej z njim zajbava. Prej sem ga bila, tako šel k direktorju. Se bom jaz zajbaval za 3 milijarde, pa na ured. A mi lahko to vdaš v ložišče? Ja. A ne grem sam ali greva skupi? Greva skupi. Jaz mislim, da zdaj nekih velikih problemov ne bi smelo biti glede tega, ne? To bi bilo idealno. Ja, jaz tudi mislim. Ja? Kaj pa je? Zrolal se mu je. Komu? Male manjkal pa še mene, Frdjerbu. Kdo to? Fotokopirni mojster. Jezus Marija, Langus, pa kaj mu je? Zdravič, greva pogledat. Lučka, če me kdo išče, sem v fotokopirnici. Prav bom rekla. Zdaj pa paste na glavo, gospod direktor. Tale veca na zajbava. To ste vi pogledali? Ne, ne. Če želite, vi prvi, kar dajte. Kar izvolite. Vam pravite, je zabrisal... Flaša, direkt v glavo tle gor od Radenske mandje. Zdravič, kaj če bi vsem vi poskusili, vi to bolj znate? Ne, ne bi jaz, ne bi jaz. Sploh pa ne vem, zakaj vas sprašujem, se to je vaša dolžnost. Ja, gospod direktor, če pa meče predmete v ljudi, ne, to pomeni, da je v stanju povečane agresije, ne. To je nevarno. Čuti, nisem jaz bolničar, da bi ga lahko vladu ne mi zamerili. Moment, moment. Kakšen zvok je bil to? A je ugasnil televizijo? Serok spiska. Ma grem noter, kaj će pa bit? Langus, vaj znam, pržgite luč. Kje imate pa šalter? Tele dolj desno, nižima dole, pa gledajte. A kaj mi vi govorite, kje je, ja vidu, kje je šalter? Langus, kaj z vam? Ne najdem ga, pospustite vi zdravič. Raus! Langus, to sem jaz, vaš direktor. Raus, raus! Tudi, kaka policija, ni to stvar za policijo, kaj se spomni, tekavate tu notri. Se sem jaz prva. Te pojma nimate. Punca ima prav. Pokličemo policiste, pa ga bojo že oni vam spravili. Oprostite, oprostite, to je stvar za psihijatrijo, tega pa ne oni vam spravijo, če potreba. Kurbe! Kurbe! Zdaj pa imate zdravič. Prej niste hoteli noter, zdaj pa imate. Samo vi bi ga lahko zbazali vojna, ampak seveda ne, vi ste pa zdaj. Moment, gospod direktor, kaj ne vidite, ta človek je nevaren. To je nevaren človek. Mislim, jaz sem psiholog, jaz nisem bolničar, da ga... Pa zdaj, zdravič, pa zdaj. Če bomo mogli razbiti vrate, boste vi plačali, obljubam. Dobro, priznam, jaz sem, tako ste rekli... Pa zdaj. Pa zdaj, v redu, nisem pa nor. Vete, pa kaj ti mislite, da jaz lahko tu naredim? Kaj pa, če si bo kaj naredil? Kaj? Če si bo kaj naredil, ga boste imeli vi na vesti, zdravič. Veste kaj,
gospod direktor. Jaz bom poklical na psihiatrijo. Tega pa naj oni vam spravljajo. Če ne bo prepozen. Čudovito pa že presega vse meje. Ja? Tu, tu. Jankos. Jankos. Jankos, dajte na odpred. No, dajte pa slušte direktorja, da ga te zlata. Ne, če ga ne proste. Odpred. Ne, ne bomo tukaj čekali. Jankos, odprite. Se je človek. Direktor govori. Dajte odpred. Jankos. Poslušajte, Langus, dejte odpreti vrata. Lepo. Langus, a sem vas prosil, da odprete vrata? Poslušajte ga, no, poslušajte, direktorja, dejte odpreti, no. Langus, dejte odpreti vrata, no. Lepo vas prosim, Langus, poslušajte. Ne bi ga smeli vzeti tudi službo. Moram ti kaj valitko upokojiti. Langus! Po skjero pa razbimo vrat. O, kaj še skjera? Poslušaj, direktor, gledaj, jaz pa bor mašina. Pravo. Bor mašina. Človek mi piše, da je moment, ko meni človek prihaja k meni, jaz ga poznam. Samo lepo prosim. Zdravič! Ti šmrka pa tiho, kar pojma nimate o tem. Kaj ti vi vete, kaj s tem človekom? Poslušaj, Zdravič. Prosim. Pa zde. Čekaj, malo kaj sem te jaz kriv. Dejmo razbit vrata. Ja, bo da, sem že jaz stvari. Tišina! Xerox je k vrata zvlekel. Čisto Xerox. Več ne bomo razbijali vrat, lahko ga poškodujemo. Pokličite gasilce. Ja, tole poklič gasilce, pa čite. Zokaj pa ješ. Počem, tako smo zanj, če ga vas spravili. No, vidi se, gremo ven. Pravica je prasica. Tiha se mora biti. Pravica je prasica. Vene si narovi, jih lepo ne dočekaj. Tako da sonce hodi, lepi svetalo pred mene. Oznanilo vsem poštenim ljudem. Rad je v resnici, bliža se dan krvavih obračunov. Zavarujte svoje življenja, politične pošasti neprestano prežijo na nas, zalezujejo nas, pretestujejo nam, zasušniti nas hočejo. Vrati v resnici, jaz vam oznanjam svobodo, modra obzorja,
jasne noči, totalitarizem mora umreti, individualizem mora živeti, bratje, vetrnica bo kosila za nas, vrhovni poglavar na osvojenem ozemlju, Felix Lankus. Hodova je nor! Kje je zdaj to? Ni problem. Ti pa ti, gor razbit vrata. Vidimo v košaru. Jo bomo pa tle premotili. Dravič, pojte vi z bolničarji pa z gasilci lepo na hodnik. Paste na kserok, lepo vas prosim. Vi, Viktor, pa takoj v avto in domov k Lanku se vem. Če ste slučajno doma, žena ali pa mama, ne takoj pridete sem. Pejte. Izdajalci! Izdajalci! Risan che gleda. Langus! Čujte, ne bomo več razbijali, samo lepo vas prosim, pridite ven. Langus! Dobro. Čujte, mi vam hočemo dobro, pa sve to sami dobro vete. Meni pa ja verjamete, ne? Langus! Čakaj malo, no! Langus! Sovražnike smo pregnali. Kaj pa je zdaj tukaj? A me nimaš načerati? Če drugom ne verjameš, zdaj men verjem, k sem te rodila.
kako sem te pod srcem nosila, se veš. Noben ti več noče, vsi ti hočejo sam pomagati. No, prid, no, prid, no. Prid, ven, prid, se ti kaj zgodi. Preden, preden se mi kaj zgodi. A preden se mi kaj zgodi. Tebe, tudi tebe so podkupali, ha? Na finto me radobila, kaj? Koliko se tebe? Ha, na isto finto, kaj? Mama! Izdajavka! Tiko moj, Felix. Felix. Mama! Izdajavka! Langus! Ja, ja. Langus! Sva končala. Razen, če nimate mogoče še kaj? Ne, jaz ne. Jaz mislim, da sem vse povedal, vse kaj. Mislim, da nisem nič spustil. Ja, edino nekaj bi vas prosil. Tisto, ko sem rekel, da ste naš direktor pa njegov pomočnik, čisto navadni bolševistični opici, tisto dajte ven. Konrad, jaz sem z vami. Gospod Zdravič, počite. Ja, grem, ja. Že grem. Lepo se mejte. Vi tudi. Ankico. O, gospod doktor. Glede, kaj imam za Langusa. Mislite, bo... Langus? Kaj vi niste za gitrami? Langus, vse si ščvekal. Au! Kje ste vi nori? Ankici sem... Vse si ščvekal! Vse! Langus! Mir, mir! Doktor! Učeva! Doktor! Thank you.
Thank you.